Spet smo na začetku enega luštnega sodelovanja, tokrat z avtocentrom Stavanjo, kjer imajo tudi med drugim znamko Škoda. In meni je prav všeč, da začenjamo z osnovnim modelom Škode, to je Octavia. Vse veste, prva stvar, ko vam pade na pamet ob znamki Škoda, Octavia. Jaz moram priznati, da nikoli nisem bil prav posebej pozoren na tole Škodo, ampak zdaj, ko sem z njo preživel par dni, pa moram reči, da tukaj ni niti ene stvari, ki bi me motila na njej. Je pa res, da sploh ne vem več, kako zgleda sedanska verzija Octavije. Na cesti pri nas vidimo samo karavane in čist razumem, zakaj je temu tako. Prtljažnik je velik, na zadnji klopi je zelo velik prostora in to je res tak univerzalen, udoben družinski avto. Je pa Octavia ena tistih Škod, ki se med svojim razvojem ni prav dosti spremenila. Meni se zdi, da se non-stop igrajo s temi lučmi in moram priznati, da mi je prejšnja pred faceliftom celo malo lepša, ker tele deljene luči zame nikoli niso bile lih dobre. Tudi na zadnjem delu poleg malenkostnih kozmetičnih popravkov ni doživela nobene spremembe. Ampak sej, pri Škodi se držijo tistega recepta, kar je dober, tudi ne bomo spreminjali. Za tiste, ki vam je tale osnovna različica Octavije preveč dolgočasna, sta pa na voljo tukaj še dve drugačni izvedenki. Ena je Scout, ki je za malo bolj tiste postolovce, pa RS, ki je pa za tiste, ki ste malo bolj dirkači po duši. Ampak, kakor sem rekel, ostanemo na začetku in danes je tukaj za mano Octavia Caravan z 1,6 litrskim dizelskim motorjem, ker je sta prav šparavček, 5 prestav, pa, kakor sem že omenil, ogromno prostora v notranjosti. Tudi v notranjosti se v prenovljeni Octavii ni veliko spremenil. Nova je edin tale sredinska konzola z vmesnikom, ampak k temu pridemo malo kasnej. Materiali so še vedno zelo prijetni na otip, pa tele tipični škodini števci so v bistvu nekaj posebenega v Volkswagenovi grupi. Tudi voznikovo okolje je res prijetno, prostora imate dosti tudi takole v širino, če imate malo daljše noge. Tukaj je standardno stikalo za tempomat in za vse ostale stvari, zdaj pa gremo k temu vmesniku. Tukaj je zdaj vse skupaj oblečeno tole črno piano plastiko, kar pomeni, da bo sem pa tja ostal kakšen prstni odtis, ampak je pa sama zadeva zelo fajn, ker je tale vmesnik zelo odziven, pa ima en kup funkcij, med drugim tudi Apple CarPlay, kar je meni zelo všeč, ker lahko potem v bistvu vse upravljate tukaj na svojem telefonu. Tale del s klimo je že standarden, pa seveda tale ročica za ročni menjalnik, je pa tudi opcija za DSG. Ena stvar, ki me je presenetila nasploh v Octavii, je pa preglednost. V bistvu vsa stekla so tukaj dost visoka, tako da mogoče tudi zadi, ker so otroci malo manjši, še vedno vidijo skozi vrata, ker nekateri avti imajo zdaj zelo dvigneno linijo in je malo problem, pa je ni toliko zanimiv. Sem pa opazil eno zanimivo stvar, ki sicer ni nič pretresljivega, ampak tale predal ima tukaj stikalo za nastavitev temperature in je tudi hlajen, tako da polet kakšna voda tam noter bo ostala hladna. Danes mi pri snemanju pomaga Domen, ki Primož nima cajta in oba sva hitro ugotovila, da Octavia kar izstopa tukaj po zadnji klopi in sicer prostornost, a ne? Tukaj si že samo gotovo. Predvsej za ta razred. Tukaj nasred je sicer tale greben kar visok, ampak to je verjetno tudi zaradi možnosti štirkolesnega pogona. Ampak načeloma pa res eden bolj prostornih karavanov te velikosti na zadnji klopi. Ja, definitivno. Veliko prepomore tole, hudobnosti na zadnji klopi, pač vidi se, da je podarek mogoče narejen bolj za dva v zadi, kakor tri. Ja, ampak mislim, da tudi tri je bi lahko. Pa tukaj je še tale predal, ki se odpre, da lahko v bistvu voste tudi kakšne daljše predmete ali pa smučke recimo. No pa če so bila že navdušena nad prostornostjo na zadnji klopi, glaven party trik Octavie Caravan je pa itak prtljažnik. Tudi enega človeka lahko spraviš noter. Drugač pa, čez 600 litrov prostornine, kar se mi zdi zelo velik za ta razred, pa tudi v bistvu je zelo lepo narejen. Dejansko je ta prav pravokotnik, tako da res noter lahko spravite veliko stvari. Zdaj pa je čas, da se gremo še malo zapelati. Prva stvar, ki jo moram omeniti, jaz sem bil res presenečen, koliko udobna je ta Octavia. Res se pele zelo mehko, sicer posledično zaradi tega nima to krada ovinkov in pa dinamične vožnje, ampak sej, tudi ni namenjena temu. Važen je, da se v bistvu družine udobno in varno prevažajo z njo. Pa tudi pri podjetjih so zelo priljubljene Octavije. Sam pogledajte, naprimer slovenska policija jih ima v lasti zelo velik, pa tudi po kakšnih drugih parkiriščih se najdejo. Med motori so še zmer najbolj priljubljeni dizli, tale ima sicer 1,6 litrskega, ki je v bistvu zame čist dovolj, 116 konjev, 5 prestav, porab pa dobrih 5 litrov. Je pa tukaj seveda tudi dvolitrski dizel s 150 konji, ki je mogoče malo bolj pogosta izbira na slovenskem trgu. Tisti je sicer malo močnejši, pa tudi porabi malo več. Izbira je pa na konci tak vaša. Mogoče se celo odločite za novejše bencinarje, v katero smer gre danes tudi trend.
Se pa lihtko vidi, da ta Škoda spada v Volkswagenov koncern in ima lahko en kup dodatne opreme. Res je prilagodljiva v velik smeri. Tale ima sicer bolj osnovne stvari, se pravi parkirne senzorje, LED luči spredaj, tudi kakšne varnostne sisteme se da že najdit. Ampak načeloma drugače pa lahko zbirate res med širokim naborom dodatne opreme. Pa tako, kot sem že na začetku videa rekel, me pri tej Škodi čisto res ne moti nobena stvar, ampak prav tako tudi ne izstopa nobena stvar. In lih tako se mi zdi Škoda po karakterju, da ni preveč razburljiva, ampak je zanesljiva, pa točen veš, da te bo varno in udobno pripeljala od točke A do točke B in v tem primeru boste vanjo lahko spravili tudi ful veliko prtljage, ker je res prostorna. In to je to za danes. Jaz bom rekel en velik hvala Avtocentru Stavanja, da ste nama dali priložnost za tole in upam, da bomo posneli še veliko hudih zgodb z novimi Škodinimi modeli. Če še niste subscribali, dejte, pa se vidimo v naslednjem vlogu.